Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, lepo pozdravljeni v oddaji Dogodki. Tokrat smo se odpravili v sosednje Porabje, pozanimali pa smo se tudi, kaj vse se bo v prihodnjih dneh odvijalo v Veliki Polani. Minuli teden so v sosednjem Porabju gostili prav posebne goste. Obiskali so jih namreč člani Mariborske nadškofije. Mariborska nadškofija se že tradicionalno vsako leto odpravi na obisk zamejskih škofij. Leto so se odpravili v sosednjo Madžarsko, natančneje v Porabje. Torej, mi smo začeli pred 4 leti. Prvo leto smo bili doma, v Logarski dolini. Namen je bil, da smo skupaj z bogoslovci, s temi, ki se pripravljajo na duhovništvo, da se malo spoznamo, da se povežamo med seboj. In na koncu tega prvega leta smo rekli, zakaj pa ne bi združili teh počitniških dnevov tudi s spoznavanjem okolja, ker še nismo bili. Oziroma, ki ga malo poznamo. In tako nas je potem drugo leto pot vodila na Koroško in smo spoznavali Koroško. Lansko leto smo bili na Tržaškem in leto smo tukaj v Porabju med vami. Mariborski nadškof Alojzij Cvikl se je odpravil tudi na obisk sombateljškemu nadškofu, s katerim sta skupaj vodila sveto mašo. Sodelovanju med njunima škofijama pa bomo morda pričal tudi v prihodnje. Jaz sem bil zelo vesel tega srečanja. Mi da smo se srečali že lansko leto v Ljubljani, ker ko je prišel na plenarno zasedanje naše škofovske konference in je pokazal zelo veliko odprtost. Tokrat pa tudi, ko smo prišli k njemu, prvič je prišel v rokah slovenskim misalom. Pomeni, da je človek, ki se tudi uživlja in poglablja v slovenski jezik. In potem smo skupaj obhajali sveto mašo, tako da je on nas najprej nagovoril v slovenščini, pozdravil v slovenskem jeziku, kar je gotovo veliko znamenje odprtosti in bližine. Potem pa smo pri maši sodelovali, tako da sem jaz imel pridigo v slovenskem jeziku, pa je bila prevajena v mačarščino in tudi en del maše je bil v slovenskem jeziku. To je eno tako, se mi zdi, znamenje odprtosti in sodelovanja. Sedaj 4. avgusta prihaja pa Maribor na prvi uradni obisk, tako da še ni bil v Mariboru. In s tem se mi zdi, da se utrjujejo te vezi med nami, vezi prijateljstva in zaupanja. Tako da Maribor ima zelo dobre odnose z Graško škofijo, se redno srečujemo z njimi in se mi zdi, da je to srečevanje s temi obmejnimi škofijami oziroma škofi zelo pomembno, ker svet sedaj več ni meja. Meje so postale kraj srečevanja, kraj spoznavanja drug drugega, obogatite drug drugega in tako se mi zdi, da je to naše sodelovanje lahko povod še za večje sodelovanje tudi med ljudmi, da zaživimo res v prijateljstvu, sožitju, miru med seboj. Zame torej letošnje leto je bilo nekaj novega, ker še nikoli nisem bil tukaj. Porabje sem poznal samo iz knjig, iz pripovedovanja. Letos pa je bilo to prvo, kaj bi rekel, doživetje teh krajev, teh ljudi tukaj. In sem zelo vesel in zadovoljen, ker sem videl, da imate veliko lepega, veliko stvari, kjer bi se dalo mogoče tudi sodelovanje med nami. Že včeraj sem razmišljal, kaj če bi skauti, na primer poleti, prišli na taborenje sem, pa bi potem vaše šli tja. Oziroma, to so gotovo projekti, ki jih lahko uresničimo zelo hitro, ampak najprej je potrebno, da se spoznamo med seboj, ker izkušnje prejšnjih let kažejo na to, da ko odgremo, nosimo s seboj tudi naslove, prijateljstva s temi ljudmi in potem poskušamo graditi in ohranjati to prijateljstvo naprej. In tako mislimo tudi za Porabje. No, prvič se mi zdi narava taka čista, neukarjena. Ne? Tukaj dejansko ni industrije, vse je tako pristno, iskreno in to se mi zdi, da imate kot prvo veliko vrednoto, samo okolje, naravo, potem pa tudi ljudi, ki so, kaj bi rekel, tako pristni, te svete maše, ki smo jih imeli s temi ljudmi tukaj, so pokazali resno tako, čeprav, kaj bi rekel, mi prihajamo v Štajerske, če bi bili prekmurci, bi veliko lažje komunicirali, ampak smo videli, da tudi to ni težava, tako da so ljudje tukaj, ki so res srčni ljudje, ljudje srca, ljudje dobrote in to se mi zdi, da vi imate tukaj, kar lahko podarite in kar lahko, kaj bi rekel, skupaj potem gradimo naprej. Nadškofa so na obisku spremljali tudi številni bogoslovci in diakoni, ki so bili nad Porabjem in tamkajšnjimi ljudmi zelo navdušeni. Najbolj pa jih je presenetila raven ohranjanja slovenskega jezika v Porabju. Danes smo si ogledali muzej železne zavese oziroma tega obdobja, ki je bilo v zgodovini tukaj v Porabju.
Drugače smo pa od ponedeljka že naprej zelo aktivni in smo bili v Monoštru, v Sombatelu, v Sekalovcih, v vseh teh okoliških vazih, potem tudi gornji in pa spodnji Senik smo si ogledali. Tako da smo več ali manj že skoraj celotno Porabje prehodili oziroma prevozili, teh 62 kvadratnih kilometrov, ki jih ima, smo kar do dobra že spoznali, tako da ljudi, zgodovino, malo kulturo, pa kar precej dolga zgodovina, mene tudi samega presenetilo, zato ker to območje sem poznal zelo malo, tako da sem bil tudi vesel, ko smo se odločili za to leto, za to območje s gospodom nadškofom, da se pogledamo in spoznamo malo življenje ljudi, vso njihovo zgodovino in pa ta razvoj slovenskega jezika, ki je bil zelo zgodaj, pa potem kak je še zdaj nekako tukaj vztrajajo ljudje spok starejši in pa duhovniki recimo tudi, ki so skrbeli za slovenski jezik, kuhar, slovenski duhovnik, ki je v Gornjem Seniku bival dolgo časa, bil župnik, tisto mi tudi ostaja v lepem spominju njegova spominska hiša, potem srečanje z škofom v Sombotelo, tudi, ker smo imeli tako kombinirano mašo nekaj slovenskega, nekaj v mađarščini. Potem zelo ena taka novost ali pa ena taka lepa stvar je bila, da smo imeli v Sekalovcih po 20 letih prvi slovensko mašo. So tudi ljudje bili zelo veseli, malo je bilo strah, če bodo znali še odgovarjati, tudi starejši. Potem je pa zelo lepo izpadlo, tako da potem kasneje tudi srečanje v tistem kraju skupno za krajani. Tako da, ja, smo eni polni, eni veselih vtisov, polno novih spoznanj. Prej smo zgolj iz knjig ali pa zgolj iz kakih porodovanj poznali to zgodovino, te kraje. Zdaj pa smo iz ljudi, šest ljudi pa naše vodičke, Silve, spoznali te kraje, tako da odhajamo res eni polni vtisov, veselih pa bogati nazaj. V teh dneh, odkar bivamo tukaj v Porabju, v Monoštru, je bilo zelo zanimivo spoznavati ljudi, se z njimi srečevati in z njimi pogovarjati tudi v slovenskem jeziku. Posebej zanimivo je to, da seveda mnogi govorijo v narečnem jeziku, veliko je bilo pa tudi takih, ki so dokaj dobro ali celo odlično govorili slovenski jezik. Med drugimi smo recimo spoznali tudi učiteljico, ki poučuje tukaj na Monoštrski gimnaziji in je bilo zame presenetljivo to, da je slovenski jezik tukaj izbirni predmet in kljub temu, da je vpliv Avstrije recimo tako močen, da mnoge mlade ljudi pritegne na delovna mesta k njim, še zmeraj približno 20 ljudi, 20 otrok, ki izberejo slovenski jezik in se ga učijo z veseljem. Hkrati mi je bilo zelo zanimivo in dragoceno tudi to, da se tukaj v zvezi Slovencev v Porabju oziroma na Mađarskem zelo trudijo za ohranitev slovenskega jezika in so na tem kulturno-jezikovnem področju zelo aktivni, izdajajo tednik Porabje. Naša vodička, gospa Marija, nas tudi vodi seveda v slovenskem jeziku in zmeraj pove tudi kakšno zanimivost z tega področja, tako da smo tega mi, ki prihajamo iz Slovenije, zelo veseli, ker je za temi ljudmi težko zgodovinsko obdobje, težki časi in je bila tudi slovenščina, posebej slovenska pesem, nekaj, kar je te ljudi družilo in jih povezovalo med seboj in jim tudi vlivalo poguma. Tako da danes srečujemo vedre in nasmejane ljudi, ki si želijo tega, da bi se povezovali. In tudi mi z gospodom nadškofom, ko tako potujemo in obiskujemo zamejce, si pravzaprav tega želimo, da bi bili naši stiki močnejši in plemeniti in ne nazadnje veseli.
Društvo Štrk Slovenija pripravlja ta konec tedna Pomurski poletni festival, ki bo trajal 8 dni. Več o aktivnostih, ki se bodo zvrstile, pa so predstavili na tiskovni konferenci. Pomurski poletni festival oziroma med Pomurci, tudi znan kot Polanski dnevi, se bo pričel v soboto 28. julija, trajal pa bo do sobote 4. avgusta. V tem času se bodo zvrstile številne festivalske aktivnosti, namenjene različnim ciljnim skupinam. Organizatorji so namreč pripravili aktivnosti po načelu za vsakega nekaj, najprej so predstavili popoldanski program. Vsak dan se pričenja program že popoldne, v soboto, prvo soboto, prvi dan festivala 28. julija, začnemo ob 14. s tradicionalnim klačenjem, kolesarjenjem, vsi klačimo s pjucki, pjucki so sekcija Društva Štrk Slovenija, ljubitelji starodobnikov, se jim pa vedno na tem kolesarjenju pridružijo in so zelo dobrodošli tudi drugi rekreativni kolesari, torej tudi z malo bolj novodobno opremo in istočasno bomo pripravili prav tako ob 14. še srečanje starodobnikov. Tukaj pa so mišljene vsa tista vozila oziroma vsi starodobni pripomočki na kolesa, torej se nam bodo na prireditvenem prostoru pridružili avtomobili, traktori, motori in še kakšno starodobno vozilo. V nedeljo 29. julija bomo ob 14. pripravili tekmovanje Štrk si. To je ta posebna atraktivna tekmovalna disciplina, ki je zdaj že kar stalnica našega Pomurskega poletnega festivala. Torej, vsaj eden član ekipe mora biti oblečen v kostum bele štorklje. S tem želimo ohranjati zavest in spodbujati tudi pri mladih o pomenu bele štorklje v naših krajih. Velika Polana je na vse zadnje tudi evropska vaš štorkelj in je še toliko bolj pomembno, da to počnemo prav tukaj v teh krajih. Tekmovanje je atraktivno zaradi tega, ker večino tekmovalnih disciplin poteka v zraku na tako imenovanem ziplajnu oziroma jekleni vrvi. Se potem tekmovalci pomerijo med sabo. Še vedno so tudi vsi dobrodošli, da se prijavijo v našem ticu ali pa kar pogledajo vse podatke, ki so potrebni za prijavo na spletni strani strk.si. Nagrada pa je tudi mikavna, tudi letošnji zmagovalec, zmagovalna ekipa bo prejela 1000 evrov. V ponedeljek 30. julija pripravljamo balinanje ob 16. in ob 17. nogometno tekmo med predstavniki občin in ekipo Pres Pomurje, torej predstavniki pomurskih medijev. V torek 31. julija ob 15. turnir v malem nogometu. Sreda bo bolj kot športno-kulinarično obarvana, tekmovanje v kuhanju bujte repe, ki je tudi že tradicionalno in smo zelo veseli, da se nam vsako leto priključuje na tem tekmovanju vedno več ekip in vedno več tudi tistih, ki prihajajo ne samo iz bližnjih, pač pa tudi iz daljnih krajev. Mnogi se v kuhanju bujte repe tukaj pomerijo prvič, ampak je to tudi nekako dokaz, da ne gre za rivalstvo, da ne gre toliko za tekmovanje, kot pa bolj za to, da res ohranjamo to polansko recepturo priprave bujte repe in da nekako tudi ohranjamo samo jed kot kulinarično posebnost za prihodnje rodove. V četrtek bo kmečka olimpijada, ob 16. in kot je že Mojca predstavila, potem ob 16. usporedno s kmečko olimpijado tudi ta festival Pam Vina Kul. V petek turnir v odbojki na Mivki, v soboto pa zdaj, kar se športa tiče, pridemo do tekmovanja Sam svoj čolnar, to je tekmovanje s čolni lastne izdelave, ki ga po nekaj letih premora zopet prireja mali klub Velika Polana. Tudi večerni oziroma koncertni del dogajanja, ki predstavlja glavnino festivala, je letos ponovno zelo bogat. Tokrat festival, torej, kot ste že sami opazili, začenjamo v soboto, traja 8 dni, kot je to že tradicija, torej od sobote do sobote, od 28. julija do 4. avgusta. Zelo veseli in ponosni smo na to, da nam je uspelo
priti, najti skupno pot do sodelovanja z Dubiozo kolektiv. Verjamem, da vsi zelo dobro poznate to skupino, ki ni samo evropskega, pač pa lahko rečemo, da tudi svetovnega formata. Še posebej v veselje pa nam je, da bo enega izmed večjih koncertov po zelo, zelo, zelo dolgem času v Pomurju imela Dubioza kolektiv ravno pri nas na Pomurskem poletnem festivalu. Še posebej zato, ker je eden izmed njenih članov, tudi Pomurec, Prekmurec, Jernej Šavel in se bo tako lahko svojo novo glasbeno formacijo, ki se je pridružil, mislim, da dobre 3 leta nazaj, predstavil prav na našem odru. Pred Dubiozo kolektiv, torej v soboto, bodo nastopili Helem Neysi, to je glasbena formacija iz Bosne in Hercegovine. Skupaj z Dubiozo kolektiv so posneli tudi enega izmed singlov in obljubljajo, da ga bodo na koncertu skupaj tudi odpeli. V nedeljo potem se selimo v malo bolj domače, pomurske, prekmurske vode. Vlado Kreslin bo nastopil z Malimi bogovi, pred njimi Zlata žila, tudi domača skupina. V ponedeljek nadaljujemo pot proti Dalmaciji, Klapa Rišpet, pred njimi skupina Prestiž, v torek Željko Bebek in skupina Barabe, v sredo Riblja čorba in skupina Vibration, v četrtek, ta dan je tradicionalno namenjen narodno zabavni glasbi, zato bo zvečer nastopil hišni ansambel Avsenik, pred njim pa Polanski zvoki. V petek bo koncertirala hrvaška estradnica Daniela, ki tudi že kar lepo število let ni bila pri nas na festivalu, pred Danielo Blue Planet. V soboto pa zaključujemo Pomurski poletni festival z težko pričakovanim koncertom Siddharte. Zakaj pravim težko pričakovanim? Zato, ker Siddharta že kar nekaj mesecev ni imela koncerta nikjer. Že lepo število tednov so v studiju, kjer nastaja nov album. Med drevesa je singel, ki so ga že poslali v poslušanje na radijske postaje. Drugega mislim, da še nismo dočakali, ampak ga bomo morda celo tik pred Pomurskim poletnim festivalom. In ta koncert Siddharte na Pomurskem poletnem festivalu je eden izmed zelo, zelo, zelo redkih v poletnem času, kajti svojo turnejo bodo potem nadaljevali šele jeseni. Pred Siddharto bo nastopila skupina Black Hole Riders. Naj povem, da so skoraj da vse ali velika večina predskupin iz naših pomurskih krajev, Zlata žila, Prestiž, Vibration, Polanski zvoki, Blue Planet in Black Hole Riders, so tisti, ki prihajajo bodi si iz levega ali desnega brega reke Mure in so prepoznali, nekateri že večkrat, nekateri letos prvič, priložnost, da se prav pri nas predstavijo večjemu številu poslušalcev, obiskovalcev in morda kdo od njih celo prvič na tako velikem odru. Kar se tiče vstopnin, v soboto, ko je koncert Dubioza kolektiv, je vstopnina 10 evrov, v torek in sredo ter v petek po 5 evrov, v soboto, ko koncertira Siddharta, pa 8 evrov. Poudariti bi želela, da smo tudi letos zasnovali to možnost ogleda koncertov tako, da je na dan vstopnine do 20:30 ure vstop prost in to velja za vse koncerte razen za uvodnega, torej razen za koncert Dubioze kolektiv. Na tiskovni konferenci je Mojca Makovec Haložan predstavila tudi festival Pam Vina Kul, ki bo potekal v sklopu Pomurskega poletnega festivala v četrtek, 2. avgusta. Na njem pa bodo panonska vina, domače obrti in lokalna kulinarična ponudba, namenjen je torej predvsem promociji lokalnih ponudnikov. Matjaž Vogrinec iz malega kluba Velika Polana pa je predstavil dogodek Sam svoj čolnar, ki bo po nekaj letih ponovno potekal v času Pomurskega poletnega festivala. To je bilo za danes vse. Hvala, da ste nas spremljali in nasvidenje do prihodnjič.